Vesna, nam zaupaš, da ste se s Slavkom spoznala in kje? Ojoj, to je pa že tako daleč nazaj, da se skoraj več ne spomnim. No, daj sem jaz Slavkota spoznala. Jaz sem hodila skozi na košarkaške tekme, to že iz otroštva naprej, no, tako da sem ga že uočila na eni tekmi. Drugače, kdaj sta se pa midva spoznala? Sva se pa spoznala v diskoteki Valentino, točno Valentino je bil takrat. Ob rojstvu vajnih hčera me zanima, ali ste že takrat vedeli, da bosta obe dve košarkarici? Ja, odkrito sta obe pričele z treningi košarke, ampak hitro se je pokazalo, da ena, da se Tjaša tam mlajša, ne, da se nekako boji kontakta, ne, in smo videli, da pri direktnem kontaktu tako malo v stran stopi, ne, in smo rekli, da to pa ni šport zate in je šla v odbojko. Katja, kot majhna deklica si morda sanjala o tem, da boš nekoč igrala v Ameriki? To košarka, nikoli tudi, ker sem bila majhna deklica, ni bila moja prioriteta. Mislim, sem že odkar sem se rodila, bila v košarki v bistvu. Ampak nikoli nisem sanjala o tem, da bom igrala košarko. To je kar prišlo samo od sebe. Ne vem, v bistvu je bilo, en dan smo bili tle doma in ena družinska prijateljica prinesla, ne vem, koliko sem bila stara, ena 12 let. In pride in ona omeni, da pozna eno trenerko, ki trenira mlade punce. In če bi jaz slučajno šla z njo na en trening pogledat, da vidim tako ono tretje, jaz in sem šla in pridem in sem se kar odločila, to bo moj šport. In tudi, ne vem, vsi me vedno vprašajo, če je moj oče imel kaj vpliva na to in ni. On sploh nič ni imel pri tem, jaz sem se sama za to odločila in tako. A ja, za Ameriko pa pol. To sem se pol odločila, mislim, da v zadnjem letniku srednje šole, ko se je priložnost odprla. To je bila ena izmed možnosti, kaj bi lahko pol naredila in pa sem rekla, je probat ni greh. Tjaša, kako to, da si se odločila za drug šport in ne košarko, kot jo igra tvoj oče in tvoja sestra? Drugače že od vsega začetka so me potiskali v košarko, že vsi so pričakovali, da bom jaz igrala košarko, ker sem bila že kot mlajša visoka in so vsi predvidevali, ona bo v košarki, očeta ima v košarki. Ampak se sem trenirala tudi košarko eno leto, dve leti in se lih ni išlo, ker jaz nisem taka bolj za kontakte pa to. Vsak tekmo, vsak trening, ki sem imela, skoraj sem prišla s poškodbo domov, ne, ker so bile vse one gorile ogromne, jaz pa suhcana in sem vse pač razbile. Tako da sem se pol raje odločila za dvojko, ker imaš mrežo vmes, ni se treba od venga dotikati, tako. Kako je bilo gledati moža na tekmah in kako je zdaj spremljati hčere na tribunah? Ja, zelo, zelo, zelo zanimivo. Sploh na začetku, a ne, prva leta, ko smo bila s Slavkotom skupaj, je vedno hotel, da ve, kje sedim, a ne. Ker če ne, je rekel, da ne bo dobro igral, ne. Tako da moram reči, da zdaj, ko sem hčere spremljala na tekmah, sem bila veliko bolj nervozna kot včasih, a ne. Ali si še aktiven v košarki in če si, na kakšen način si aktiven? Sem aktiven. Sej tisto, kar počneš pravzaprav večji del svojega življenja, zdaj ne možeš zdaj kar nekam drugam iti, ne. Zdaj, fizično aktiven sem še vedno pri, recimo, veterani, ravno kar smo prišli nazaj iz prvenstva, svetovnega prvenstva v Grčiji. Dosegli smo fantastičen rezultat, en poraz in pet zmag. Tako da mislim, da več štejejo tam pri teh veteranih tudi kakšno vzdušje je bilo. Lani smo se imeli fajn, tako da samo medalja jih ni toliko bitna. Drugače sem pa še aktivno v košarki, jasno, sej nekako poslovno še malo predno predam hčerki svoji, še bom malo pač zastopnik igralcev in trenerjev, ne, še naprej. Pol bomo pa videli. Nam opišeš razliko med ameriško in slovensko košarko? Ja, košarka je košarka. So pa tudi razlike.
Ko sem prišla v Ameriko, sem opazila tako, da je bila igra drugačna. Se je igral, mislim, ni bilo. Več je kontakta, pa ni toliko taktično. No. Seveda ima vsaka ekipa svoje napade, ampak ni toliko taktike, kakor, ne vem, kakor v slovenski košarki, na primer. In je veliko bolj na kontaktu. So močnejše igralke, ki hodijo redno v fitness, na primer tlele. Vse je bolj tudi resno tam. Tam treninga ne zamudiš, tudi če si poškodovan, si na vsakem treningu. Ni tako kakor tle, ker sem imela izkušnjo, naprimer, tle v teh klubih, kakor sem bila. Je bilo naprimer, joj, se imam zaučiti, me boli, to uno tretje. In je kar, pri tem je naprimer razlika. Tam je resno, s to, kar trener reče, to je sploh, ni vprašanja. In to mi je bilo tam zelo všeč, škoda, da tega tukaj ni več. Glede na to, da tudi ti študiraš v Ameriki, mi lahko na hitro poveš razliko med načinom življenja tu in v Ameriki? Ja, ko sem prišla v Ameriko, sem doživela totalni šok. Vse je bilo drugače, ljudje, način obnašanja, hrana, vse je bilo drugače, ampak so bile tudi pozitivne, negativne stvari, tako da pozitivne res, da te ljudje sprejmejo, kakršen si, ker je Amerika je kulturna država, tisoč različnih kultur, tako da sprejmejo te takršnega, kakor še si. Kar je najbolj negativno, jaz sem prišla zdaj pač v Utah sem šla, kjer je zelo na udaru vera, tako da nisem, so bili drugačni, nisem bila navajena tazga načina življenja, tako da mi tam lih ni bilo všeč, zato se tudi celim zdaj nekam drgam. Ampak na splošno izkušnja Amerika je bolj odprta, sprejmejo te, vse se mi zdi nekako, za vsakega je lažje življenje, no, imaš tudi za službo, imaš priložnosti, dogaja se ti v nulo, lahko greš kamor hočeš, potuješ, vse se ti lahko dogaja, tukaj pa se mi zdi tako drugače, ker je vse zaprt, ne vem, tako zatirajo te službni, ne vem, ne sprejemajo tazga življenja, da lahko delaš kar hočeš, tako da, ne vem, to so te razlike. Vesna, nam zaupaš, kako je kuhati trem športnikom? Nikoli ni bilo dovolj, no. Tako da, hladilnik v glavnem je vedno moral biti poln, pa so se znajdli vsi, ne. Si morda upaš napovedati, kakšen izid oziroma kako daleč bi prišla slovenska reprezentanca letos na Eurobasketu? Tako daleč bo prišla. Do medalje, ne. Vsi računamo na medalje, no, bodimo realni, ne. Res upam, da bo medalje, ampak bolj nekako bi povdaril, da je bolj pomembno, kako bomo mi kot ekipa funkcionirali. Ne. Gremo od ena po ena na zmago in kako daleč se bo prišlo. Če bo medalja, super, če pa ne, pa če bomo dali, če bojo fantje pustili srce tam, ne, dali svoj maksimum, ne bo nihče zamiral. Ne. Zdaj, ko si diplomirala v Ameriki, nam morda zaupaš svoje plane za prihodnost? Kakšnih velikih planov trenutno še nimam. Grem, kakor me pelje življenje, tako lahko povem. Drugače pa bom probala še izkoristiti priložnost, če se mi bo odprla, da grem še za eno leto nazaj v Ameriko, kjer sem bila, ker tam je bilo res meni zdaj najbolj všeč na Floridi, zdaj sem na dve leti zadnje tam. In če bom imela zdaj možnost, da se vrnem, se bom. In čeprav naprej v življenju bi pa sigurno rada nekaj delala, kar je povezano s športom, s košarko, ker si ne predstavljam, da ne bi imela košarke več v življenju. Drugače pa tudi z igranjem košarke, sigurno bom, kjerkoli bom še naprej igrala in to me veseli seveda. Tjaša, kako uspeš uskladiti šolo, igranje odbojke in svoje delo fotomodela? Da se usklajati, no. Vse so bolj odprti način tam, tako da šolanje, šola, ne vem, deluje za športniki, tako da vse lahko, če naprimer, če gremo na tekmo, nekam, potovali smo, vsaki smo šli na tekmo z letalom, tako da smo potovali daleč v druge state, na drugo stran Amerike in sem manjkala v šoli en teden in ko sem prišla nazaj, so samo zame predstavljali teste, prilagajali so se mi v nulo, vse sprejeli sem, pač, da sem športnik in vse, tako da to je res, usklajujem
usklajevanje ni težko. Fotomodel pa žal tam ne morem biti, ker sploh ni časa. Treninge imam zjutraj, popoldne, tekme, dvakrat na teden potujemo, tako da še za šolo nimam časa, za druženje nimam časa, tako da za to pa sploh, da bi se res tem, to se moraš posvetiti in je res težko pač. Kakšne fante bi si želela za svojih hčerki? Ja, fante, ja, da so fejs fantje, ne, da so, mislim, da je zelo pomembno, da so športniki, da so simpatični, družabni, da znajo tudi kaj postoriti, da tudi kaj skuhati, da znajo, da jih znajo tudi razvajati, da niso preveč trmasti. To je zelo pomembno. Ja, v familiji pa zdaj že imamo, ne, enega športnika, to je Tjašin fant, tako da zdaj to je ena neka druga branža, nogomet, tako da zdaj spremljamo tudi nogomet. In vse to, kar sem prej naštela, to, te vrline ta fant ima. Tako, Kati pa želim še boljšega fanta, ampak to bo pa zelo težko, da bo še boljši kot je Matic. Kaj meniš, kaj bi se dalo popraviti v ženski košarki v Sloveniji, da bi bila bolj atraktivna in bolj konkurenčna? Liga pač je, kakšna je. Slovenija je mala in tistih nekaj ekip, ko jih izberemo, ko igrajo prvo ligo, je to. Ne? In tako da moramo biti kar zadovoljni s tem, kar imamo. Zdaj, da bi bila bolj atraktivna, ne vem, to je malo več reklame, malo več spremljanja po medijih, tudi punce morajo biti malo več aktivne, fanti prišli gledati, ne, in tak naprej. Tako da, težko bi rekel, kaj narediti. Ne, zdaj, da bi tu ene tujke vozili, pa da bi zaradi tega bilo atraktivno skor, ne vem, vse teh prvih nekaj ekip ima, tujko ali dve, to je pa tudi to. Zdaj, glej, malo več reklame, jaz, koliko sem zasledil v časopisu, dosti, ko sploh ne piše, da bojo ženske tekme. To pač tisti, ko spremljamo, pogledamo na KZS program in potem vidiš, kdaj, kje je tekma. Tako da malo več bi lahko bili v medijih in bi bilo. Vkolikor bi imela možnost ponovne odločitve odhod v Ameriko, bi kaj spremenila? Tega nikoli ne bi spremenila, to je bila ena izmed mojih najboljših odločitev, kar sem jih kadarkoli v življenju naredila. Dobila sem toliko novih prijateljev, toliko novih izkušenj na področju šole, na področju košarke. Nikoli ne bi zamenjala in to bi vsakemu priporočala, če ima možnost, da izkoristi, ker je res ena izkušnja za življenje, ki jo treba izkoristiti. Manekenstvo ali odbojka, kaj bolj prevlada? Trenutno odbojka, ampak me oboje veseli. Takrat, ko sem začela z manekenstvom, sem bila stara 12 let, začela sem takrat tudi z odbojko istočasno in je bilo težko usklajevati celo osnovno šolo, mislim, od takrat, ko sem začela vse, in gimnazijo, je bilo težko usklajevati, ampak me je bolj pritegnila odbojka, no, ker je to, ne vem, ker vem, da sem dobra v tem in vem, da bom uspela. V manekenstvu pa en dan si lahko top, en naslednji dan si pa lahko kren, ne vem, pa hrana, pa moraš pa za to, pa moraš pa za to, tako da več odrekanja je pri manekenstvu in me odbojka bolj veselila. Why? Nervoza!